najdeli smo ga, svetega Martina, in spet bodo sodi polni vina. Tako, dobili smo pa tudi novega lastnika celoletne zaloge dobrot z kleti Krško. Jaz sem Andrej Penca, prišel sem iz Gabrja. Hvala lepa veseljaku, kleti Krško in vsem, ki ste to pripravili. Juhu! Hvala vsem veseljakom, ki ste nam pomagali poiskati svetega Martina. Za eno leto smo dobri, upajmo pa, da se prihodnje leto znova ne izgubi, ker bomo morali ponoviti akcijo iskanja, če bomo želeli namesto mošta piti vino. Ti, kaj pa če ga za nalaž skrijemo, ki je bilo letos tako fajn? Vse je možno, samo na veseljaku.